Na 29. kresovanju na Špici je okrog 3000 obiskovalcev. Šentjurjevo bo svoj vrhunec doživelo prihodnji konec tedna. Košarkarice Cinkarne Celje bodo v svojem 23. finalu naskakovale 18. naslov državnih prvakinj. Celjski nogometaši izgubili z Muro in spet zdrsnili na 7. mesto na prvenstveni lestvici. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Minuli konec tedna je tudi na Celjskem minil v znamenju kresovanj in prvomajskih srečanj. Največje kresovanje v mestni občini Celje so že po tradiciji pripravili na Špici, kjer se je v prijetnem sobotnem večeru zbralo okrog 3000 obiskovalcev. Prvi kres so na Celjski Špici organizirali pred natanko 30 leti. Zadnji dve leti sta dva zaradi korona krize odpadla, tako da je bil letošnji 29. po vrsti. Točno 30 let nazaj tisti je bil bolj taborni ogen. Ne? Fantje z Plave lagune so prišli, pa smo nekaj zakurili, pa gajbo piva smo spili. Dobenega golaža, dobenih čevapčičev, dobene muske ni bilo, ampak bil je prvi kres. Prvi je čas najlepši. Pol se je pa to razvijalo vsak leto, leto in več. In na koncu je to, kar je. Zdaj celo danes, kukor vem, je to edini pravi veliki kres v Celju. Ne? Mi tradicijo držimo in upam, da imamo še vsaj 30 let. V soboto zvečer se je na Špici zbralo okrog 3000 obiskovalcev, s čimer so bili organizatorji zelo zadovoljni. Korona je konc, ljudi so se sprostili. Res, da je to edini pravi veliki kres v Celju, tako kot sem rekel, tada mi smo zelo zadovoljni. Vsi moji kajkaši, starši pomagajo. Ob taki množici ljudi, se vete, če moraš imeti gostinstvo in ostale stvari, razne pomožne službe, tu moraš imeti, tu imamo 50-60 ljudi, plus naši prijatelji, gasilci, so tokrat z nami prvič, tam ko sem jaz doma, Lokrovec, Dobrova, se jim iskreno zahvaljujem, pač naši Medlog, Babno niso mogli, pač na višja sila, niso mogli priti, imajo druge obveznosti in so uskočili gasilci iz Lokrovca in brez njih tudi seveda ni kresa. Hvala Bogu, do zdaj ni bilo nikoli nekih velikih problemov, danes je pa sploh super, ker ni vetra, to se pravi, tudi sosednje hiše niso ogrožene in če sem iskren, tudi kres ni največji do zdaj, nismo hoteli preveč lesa zlagati. Zakaj bi, ne? Sej ni v kresovanju, samo to, da je največji kres, je še tu glasba, zabava, gostinska ponudba in druge stvari. Člani kajakanu kluba Nivo Celje so tudi na letošnjem kresovanju poskrbeli za primerno kulinarično ponudbo ter tudi živo glasbo. Preizkušeni celjski glasbeniki so se združili, eno ensambl Mikola, drugo je Marjan in Majda Petan, to je zdaj nova skupina Mavrica, ki igrajo evergreene, bolj starejšo glasbo, da pa popestri tudi z novejšimi zvoki ali pa modernimi zvoki ali pa s tem, kar se zdaj posluša, je pa DJ Sandi, ki bo vrtel glasbo za vse okuse in ta zabava bo trajala vsaj do 2-3 zjutraj. In kako so letošnje kresovanje na Špici doživeli nekateri obiskovalci? Jaz sem ful vesela, da je po 3 letih končno kres, ker se lahko končno spet družimo, kar zdaj 3 leta, v bistvu 2 leti nismo mogli početi in je ful fajn, ker je spet živa muzika, pa se lahko imamo fajn pa uživamo. Kod prihajaš? Sem iz Celja, tule v bližini živim, tako da mi je zelo lepo. Meni je super, meni se je že dolg časa ni bilo take super družbe, pa pač res ful fajn je velik ljudi, kot vidite. Ja, fajn se imamo. Povabile so me te punce, drugače pa kar fajn, prvič sem na kresu, moram reči, da je tudi ful fajna družba, pa glasba je tudi kar zanimiva. Ja, šli smo tule gledati, kak se kres prižgre, pa ene čevapčiče smo si kupili. Špica je sploh v zadnjem desetletju postala priljubljeno zbirališče Celjanov in mesto, ki je primerno za organizacijo velikih družabnih, glasbenih in športnih dogodkov. Špica je postala zadnja leta, sploh po izgradnji nove čunarne, dobrih 10 let nazaj, je tudi en modern center, imamo infrastrukturo, lahko to naredimo, imamo dovolj kvadratov tudi zemlje, tu je cirka 10-12 tisoč kvadratov, imamo prostor in dano nam je in Celje zdaj in tudi okolica Celja pozna Špico in se pravim, tu je glasba, kresovanja, koncerti, čez dober mesec imamo tu svetovni pokal v spustu, v šprintu,
9., 10., 11. juni in pa še ne dva dobra koncerta po let, tako da se bo dogajalo vse to do jeseni, tako da ko mi čakamo čas, da zima prije, da si malo spočijemo. Lani je bil veliki koncert Ribje čorbe in nam je še vedno ostal v spominu. Drugo leto bo pa spet kak veliki koncert na Špici, letos pa ta svetovni pokal v spustu. V Šentjurju so letos največjo turistično prireditev Šentjurjevo razdelili na dva dela. Prvi del je potekal ob godu svetega Jurija 23. aprila, ko so na tradicionalen način postavili mlaj v Zgornjem trgu, podelili diplome za vinski letnik 2021 ter razglasili najboljše salame in kruh. Sledil je še koncert Šentrok in Jurjeva sveta maša. Glavnina dogajanja, ki naj bi v kraj privabila tudi številne turiste, pa se bo odvijala prihodnjo soboto. Ker so čas okoli godu svetega Jurija letos zaznamovali velikonočni prazniki pa tudi državnozborske volitve, so se v Šentjurju odločili, da dogajanje v sklopu Šentjurjevega, ki v kraj privabi največ obiskovalcev, letos razdelijo na dva dela. Zlasti zato, da bo ta prireditev znova zaživela kot pred epidemijo. Seveda smo pogrešali ta naš, lahko rečem, največji turistični praznik. Mi smo nekaj poskušali improvizirati, vendar je to seveda popolnoma drugače, kot je izgledalo dve leti nazaj. In verjamem, da bo tudi letos zelo pestro. Mestna skupnost z različnimi društvi in organizacijami pripravlja to prireditev. Dogajala se bo glavnina 7. maja. Takrat bo pač tist dan Šentjurjevo, se pravi sejemska ponudba in tako naprej pohod in vse te stvari, kar sodijo zraven k temu prazniku. Ob godu svetega Jurija so takole najprej v gozdu izbrali drevo za mlaj. Danes smo se odločili, da bomo podirali mlaj. Podirali smo ga na star način, se pravi brez vsake motorke, brez vsega, na čist na roke, žagami požagali, z sekirami pocekali in podrli mlaj. Naši vrli kamelani pa ga zdaj čistijo, da bo pripravljen, da ga postavimo na mestnem trgu oziroma v Zgornjem trgu. Pridružil se nam pa bo tudi sam Gustav Ipavec. In so ga res na Jurjevo soboto takole ob spremljavi zvokov harmonike postavili v Zgornjem trgu Šentjurja, kjer bo pričakal tudi letošnje osrednje dogajanje Šentjurjevega. Je vključenih, lahko rečem, veliko društv, veliko organizacij. Upam in želim, da bo takole, kot je bilo na nek način ponavadi. Je pa seveda malce zadeva zamaknjena, kajti z organizacijo se je pričelo, lahko rečem, dokaj pozno za tako množično preditev, kajti še nedolgo nazaj smo bili v recimo temu COVID stanju, da se tako izrazim. Potem, ko so bili pa ukrepi do neke mire sproščeni, se pa tudi pričelo z, bom rekel, organizacijo te prireditve. Osrednje prizorišče dogajanja bo kot vsaki Šentjurjev sejem. Na njem bodo ponudili izdelke domače in umetnostne obrti, čebelarske in medičarske proizvode, izdelke iz usnja, lanu in ovčje volne, predstavili se bodo tudi lončarji in izdelovalci kmečkega orodja ter kovaških izdelkov. Na voljo bodo različne kulinarične dobrote, pestra bo vinska ponudba. Že zjutraj se bo začelo tekmovanje v kuhanju Šentjurjeve kisle župe, sledi Jurjev pohod, ki ga organizira tamkajšnja osnovna šola. Za najmlajše pripravljajo še lutkovno predstavo, popoldne pa se bo odvilo tekmovanje mladih harmonikarjev za najharmonikarja Šentjurjevega 2022. Tista glavna Šentjurjeva sobota bo tako v mesecu maju, pričakujemo pa tudi lepše vreme, kajti kar velikokrat smo imeli tudi težave z vremenom in upam, da bo pač maj tisti mesec, ki bo, v katerem bo na nek način vse te glavne stvari za nami in da se bomo lahko spustili in naužili. Bomo pa takrat tudi seveda prevzeli še gasilsko vozilo, ki je bilo kupljeno za PGD Šentjur. Tako da se nam obeta kar pestro dogajanje. Dogajanje ob Šentjurjevem je vsako leto v kraj privabilo številne obiskovalce, ne le iz bližnjih krajev, ampak iz cele Slovenije. Upam, da bo letos tudi tako. Ljudje mislim, da so željni tovrstnih preditev. Upam tudi, da se bo situacija z COVID krizo oziroma COVID epidemijo še izboljševala, da bo čim manj okuženih in da bomo lahko res sproščeni, kajti
po dveh letih teh neljubih dogodkov ali pa te zdravstvene krize, da se tako izrazim, nam bo vsem skupaj še kako prijela taka sprostitev. V prireditvenem prostoru pred galerijo Zgornji trg bodo sobotno dogajanje zaključili s koncertom okajenih muzikantov, v nedeljo pa v cerkvi Marije sedmih žalosti na Botričnici sledi še koncert ljudske in ponarodele glasbe. Košarkarice Cinkarne Celje so se 23-ti zapovrstjo uvrstile v finale državnega prvenstva. V drugi polfinalni tekmi so z 78-60 premagale Ilirijo in polfinalno serijo dobile z 2-0 v zmagah. 10-ti zapovrstjo bo tekme Celjank v finalni seriji, ki se igra na 3 zmage, Kranjski Triglav. Prva tekma bo v petek 6. maja v Celju. Čestitke ekipi na 23. zaporedni uvrstitvi v finale. Lahko sem zadovoljen z našim drugim polčasom. To je način, na kakršen moramo igrati v finalu, če želimo priti v pozicijo, da osvojimo državno prvenstvo. Zavedamo se situacije, imamo en teden časa, da se pripravimo in videli bomo, kaj bomo storili v finalu. Izpolnili smo naš cilj in se uvrstili v finale državnega prvenstva. Naslednji teden bomo maksimalno zbrani, da se čim bolje pripravimo na finalno serijo. V njej želimo osvojiti naslov državnih prvakinj. Poudarek bo na naši obrambi, s katero smo imeli na zadnjih tekmah kar nekaj težav. V 33. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Celja na svojem igrišču z 1-3 izgubili proti Muri. Celjani so 3 kroge pred koncem sezone na prvenstveni lestvici znova padli na 7. mesto. V naslednjem krogu pa bodo gostovali pri Kalcerju iz Radomelj, ki ima za njimi 2 točki zaostanka. V 8. minuti so gostitelji povedli, Brecelj je podal z desne strani, Morozov je z glavo podal do Jona Šporna, ta pa je prav tako z glavo premagal gostujočega vratarja Zalokarja. Bržčas ključni trenutek tekme se je zgodil v 40. minuti, ko je sodnik Aleksander Matković Davidu Zecu pokazal neposrednji rdeči karton. Odločitev je tudi po pregledu posnetka ostala nespremenjena. Mura je z igralcem več v drugem polčasu izkoristila terensko premoč. Najprej je Rozmana z glavo premagal kosovski napadalec Zdaku. Za vodstvo Mure je v 74. minuti poskrbel Bobičanec, ki je z volejem iz desne strani žogo poslal tik pod prečko. V sodnikovem dodatku je Mihael Klepač Muri preigral še najstrožjo kazen. Iz bele točke je bil za končnih 3-1 zanesljiv Tomi Horvat. Najprej čestitke celjskim grofom na obletnici, ena bo rekel zavidljiva številka. Zahvala vsem igralcem, ki so prišli na štadion. Igralci prihajajo na štadion, da se pač, bom rekel, gleda dober nogomet. Jaz mislim, da smo ga in mi in igralci Mure prikazali do pač, bom rekel, te sporne situacije. Najmanj, kar lahko rečem, da mi bo rekel žal za gledalce, da morajo gledati to, kar se dogaja. Čestitam fantom, mislim, da so se borili pošteno, da smo bili zelo dobri, mislim, da je bila dobra tekma. Potem normalno z igralce manj nekako. Smo poskušali, bom rekel, v tej srednji coni nekako naredi dober blok, prihajati v protinapade, ampak enostavno, bom rekel, Mura je zelo hitro zadela in nekako nam je zmanjkalo, bom rekel, za ta drugi gol. Ampak še enkrat, za nas, bom rekel, ena dobra tekma, žal mi je predvsem vseh ljudi, ki hodijo na igrišča zaradi nogometa in takšne stvari, mislim, da pač ne sodijo pač na prvo ligo. Jaz bi prvo se zahvalil publiki, našim navijačem, da so prišli v takem številu. Tako kot ste sami rekli, mislim, da ena boljših predstav do 40. minute. Rad bi pohvalil fante, mislim, da smo zgledali res kot ekipa, igrali smo nogomet, prikazali smo to, kaj si želimo. Potem pač toti moment, ko zdaj pač nas drži že, ne vem, 7-8 tekmo zapored, gre vse kontra nam. Prišla je tak daleč, da tudi mi več ne moramo dati glavo dol pa biti tiho. Sodnik pač danes, po mojem mnenju, nam pokvari perfektno tekmo.
nasprotnik si v bistvu ni preigral nič. Lahko bi rekli, niso prišli preko centra 40 minut. To je pač spet neko darilo kontra nam. Tako da ne vem, kaj naj več rečem po iztekme, v tekmo se nam to dogaja. Zdaj, ali se to zdi samo nam, ne vem, ampak vsak, ki se malo spozna na ta šport, vidi, da se nam godi neka krivica, ampak mi gremo naprej. Mi smo ekipa, ki trdo dela, ki se bo borila naprej in imamo tri tekme do konca in bomo videli, kaj nam to prinese. Celjani so po porazu proti Muri zdrsnili na 7. mesto na prvenstveni lestvici. V 34. krogu bodo konec tedna gostovali pri moštvu Kalcerja iz Radomelj. Po noči se bo delno razjasnilo, zjutraj bo po nižinah nastalo nekaj kratkotrajne megle. Najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, ob morju okoli 11 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, čez dan bo nastajala spremenljiva kopasta oblačnost. Sredi dneva in popoldne bodo v notranjosti posamezne kratkotrajne plohe, možna je tudi kakšna nevihta. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 21, v Vipavski dolini do 23 stopinj Celzija. Tudi v sredo bo sprva precej jasno, s kratkotrajno meglo po nižinah. Sredi dneva in popoldne pa bodo možne posamezne plohe. V četrtek se bo verjetnost za krajevne padavine spet nekoliko povečala, pihal bo jugozahodnik. S to vremensko napovedjo zaključujemo ponedeljkove praznične dogodke dneva. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep in prijeten preostanek večera in ne zamudite naše oddaje znova jutri. Nasvidenje.